Wow! V glavnem, že en let je bil od tega splošna razglednost X-Luka in Twins Challenge, v katerem sem valjda jaz zmagal. To nima veze, sreča, sreča. Je dol se slekel in je dol, kaj dol gate dol, je pazi mu je dol... Ej to aura! Vsaj en od njim je kritično nerazgledan. Danes sva tle še enkrat na eni najlepših lokacij v Sloveniji. La Bledao. In da preverva, pač, če sem jaz še kar isto pametnejši odaljaža, pa lepši, ali se je to že kaj spremenili, kar dvomam, da se je. Pa na koncu naj bo čaka še nek spicy section, tako da stay tuned do konca. Reči na še like and subscribe. Like and like subscribe, prosim, na džungo. Katera je najdaljša? Nil. Vamos! Zapomni. Kva pa čakaš? 1-0, 1-0. Koliko medalje za enkrat? Oš. Eno. Ja! Prav! Ja! Kaj je simbol za srebro? To sem vedel lansko to fast. C-U. S-R. Kako je? A-G. Maj, kako bi to life povedal? A-G, A-G. Evo, žirija je pa je povejala, da gre men bolj, oziroma ne pa je. Tako da, zdaj prišel te vljutek resnice. Ti se sam sprost, Bor ponovat reče. A tak si ti? To smo ti zdaj v slugo naredil. Ja. Oj, oj, oj. Mn mi vroče. Koža. Vamos! Let's go! Džungla izkušnja. A so ista vprašanja kalana, kva? Ja, vej, kolega. Mesec ima 28 dni. V februar! Vsak mesec ima... Ja, čaki, kateri mesec ima samo 28? Bom jaz lepo komentiral živa gledalci džungle. Spet smo se zbrali, da malo kažemo, koliko so fanti naših let razgledani, oziroma koliko niso. Te dva fanta zelo nista razgledana. Vsaj en od njih je kritično nerazgledan. Kaj je bilo to? To je bilo pa malo weak. Tega tipa. Jo, jo. Ja, sorry. Kaj se tudi moramo brisati, od kreme sem. Vse vprašanje sem vedel. Kaj bi lame? Kaj ne svoh? Ej to aura! Jaz bolj knjige berem, zato nisem vedel. Je najgloblje. 15 centi. Jaz rečem, da je deepest, da je 44, začutil sem to cifro. What? Jaz rečem 150. Za en meter! Jaz mislim, da so domno vsa vprašanja poslal, to smo imeli. Jaz sem indeed še vedno suh, ker sem pač bolj pameten. Človek mi kaže, evo, potem ga je zgubil 3-1. Jesenice. Potem ga je zgubil 3-1. Jaz sploh še nisem bil v vod, že pol ure sem tle ozun. Ja ne, sej cool, snemamo. Teli, ali dija, kaj da so sami. Ajde, gre. Ok, cajte za še eno zadnjo rubriko in sicer spicy vprašanja. Dobila bova ene take ful zanimive spicy vprašanja, primerna za YouTube. In če ne bova upala odgovoriti, bova to najbolj pekočo omako na svetu. Poglejmo si vprašanja. Ne, da dokaj, zdaj ste snimali film. Ok. Kjer je z ekipi, imaš najbolj... Až B. Se mi zdi, da se je premalo zabavil in je tako malo preveč težil. Pa sve prav, po en stran prav, da je bil annoying, sam pač tako, come on, let's have some fun. Ampak Až B, we love you, sam pač mogu si težit malo, sve prav. Ampak ja, annoying si. Kjer je bil vanj najslabši dejt, pa za kaj? Pa s komu? Ja, kaj, čaki z komu. Ok, ja, ena punca je bila pri meni in je imela menstruacijo in sva pol hotla pač malo poeksperimentirati, a ne, in nisem najdel cijemu stanovanju enega primerne zaščite aparatiju in pol sva pač sam šla spat in je bilo pač najslabši na svetu, ker sva mogla iti spat. Če nimaš primerne zaščite, nimaš spolnih odnosov, a etko. Ja, v bistvu koristno. In to je nauk za vse, kaj to gledate. Koristno. Daj cen to v maksu, da probam, no. Ja, pa ko? Alo, pa kok? Jou! Pa ni to... Alo, pa ni to paradižnikova! Celo žlico! Je, čak, jaz sem zmislil sem neki. Loj, kuk je tega, no, pa to... Oh, prav čutim. Lahko kakšne perutničke za zran. Ja, kar ne upam. Ni toliko do realno. Kdo je rekel, da je to najhuj? Kaj bi naredil?
Če bi bilo vse legalno, 24 ur. Jaz imam eno, ki bi cancela na džunglo. A boš blujo, če rečem. Jaz bi... Ne, jaz realno, iskren odgovor, brez da je tako nek guno grd odgovor, je Evropo bi banko, na hard bi Evropo banko. Jaz bi po mojem, da tako probo biti drug dealer, pač to je tako dosti ilegalno. Ti bo nista mogla žličke pekoče omake pojesti, ti bi Evropo banko, ti pa drug dealer. Ja, čakaj. Rasteš. I inner growth, ja bi temu rekel. Najbolj awkward moment, ko ste ga doživela v življenju. Enkrat sem hodil peš na trening in me je prdan, da ne. In sem prdnil in sem se malo pozrol v gate. In sem potem šel uno, ne v našo garderobo, ampak na une javne stranišče v hali. In sem dol gate dol in pač v ruzak in ko sem pršel, kao pač samo v kratkih hlačah, a ne. Ja, to je bilo dosti embarrassing. Ali lahko jaz povem en awkward moment, ki se ni meni zgodil, ampak sem bil witness. Enkrat je prišel en soigralec na trening. Enkrat je vržel en soigralec na trening in pol na koncu, ko pač se grem ostoširati, je dol se slekel in je dol, kaj je dol gate dol, je pazi, mu je dol kondom padel. Ja, pači, iz polovila. Cel čas je on imel kondom gor, ker za, in kaj je bil njegov izgovor, ker smo se mislili čez me, njegov izgovor je bil, da je doing the deed, prej je šel na trening in pol mu je telefon zazvonil in onko, ker ga je pobiral, je rekel, da jaz bom čez 3 minute tam in je rekel, da je bil kao, tok se mu je mudil, da je pozabil dati kondom dol. Mene malo ustance pečejo, malo me ustance pečejo. Ja ne, človek, logičen. It's my penis. Kva? A je prav najljubši? Ja! Tako pač, skozi je pokrit. Ja, to imaš prav. To tudi vizualno prevlači druge ljudi, jaz bi rekel obraz. Jaz stikam z odgovorom penis. Jaz sem bil prisiljen, ne, že naliva, shit. Ja, fora je, da kao to tvoja punca videla, bo tako ali pa drugač hotla. Kaj ti joma? Čakaj, ajš kva, kličejo me tam. Hvala, ker ste bili z nama. Subscribe, like, comment, nujno subscribe, prosim, ker da bomo lahko še delali take projekte. Povejte, kakšno vprašanje zapišite, kaj bi lahko delal naslednjič, kam lahko gremo, če obiščemo vaš kraj. Najbolj kreativen komentar dobi subscribe nazaj. Ja, točno to. Hvala džungla, to je to, vidimo se. Next time. Ah!